Ok, dobrodošli u novom vlogu. Donc gremo na... Donc gremo na Walk of Fame, tam ko su one zvijezde u Los Angelesu. Pogremo vjerojatno še na Vine Street pogledat, tam ko je Logan Paul doma. No, bivše njegovo stanovanje, zdaj ko su ga ti kick-outnali, se vjerojatno gledate YouTube-a doist. Prvo bomo baš videli kam naredili. Jaz moram nekih najdeti internet, da uploadam vlog, ker... V hotelu mi ni delo internet. Kupica rešil je bolj. Ček, kdo je pa to? Legenda. Whisky, ne, to je vodka. Whisky. A vodka, whisky, iPhone, ok, ni iPhone, ampak je telefon. A je imela to? Ne. Jaz si jo nove špegle kupo. Zdaj, ali gledam vtru, ali krat me tem. Lek dobro se vidi Hollywood sign. Tako mle je Hollywood sign. Ja, res je lepo. Ta Kalifornija. Zdaj gremo pa na Vine Street. To je pa tamle, ko so Logan Paul, pa si še ti znani social media stari doma. Fuck! Ovo me je tukaj znano. Fuck. Tole je od Logan Paula star apartment. Tukaj je ona parking garaža, ko si hodijo gor na njo. Tole je gym. Tole je gym, ko so vsak dan workout. Fuck, je to. Vsi tisti, ko ne vete, kaj je to, to je v bistvu stanovanje od Logan Paula. Zdaj mi dal par posetkov, leto, kaj se je fotografstvo. To je en največji creator na YouTube. Vsak dan tegli vloga, torej, no zdaj so ga povrgli iz stanovanja, nisi še čisto selil, zaradi tega, ker je preveč fenov bo, torej, čez cesto. Samo si stavlja sem tole, ono, what the fuck? Tole je Vagins Ball, ko je tek famous v vseh vlogah. To je pa najboljši del LA-a, no, najboljša restauracija LA-a, in eno, večera smo bili tu nater. Zdaj gremo pa na meni spič. Ok, to sem pa dobro na video. Zdaj v bistvu razumem, zakaj kaj si ne stajati, vedno pade kamera. Tek pa zgleda, ko vidi predijo. Bere Hilsa. Bere Hilsu, pa daj na spod. Ok, zdaj gremo venic, pa bom drona to vzati. Kamera, zdaj mi ne smeš opasti, ko se mi brej. No, imam requestu, daj zdaj. Ok, zdaj smo pa prišli do ene iz Beach-a, pa gremo malo pogledat, kak je tole. Tole imam pa Snapchat, tako zgradbo, ko se da kupiš Snapchat špegle. Vredno ste jih že videli,
ko imajo tako kamero, ker pa Snapchat ima cel, tole je v bistvu Snapchat aplikacija, na meni zbiču imajo glavom podkrat. To ste pa vredno videli v Baywatch iz 90-ih ali iz ne vem kaj, iz točno. Oni nadaljevanki. Zdaj gremo pa še v Santa Moniko za Golden Hour. Tem se mi pa zdi primerno, da lahko današnji vlog končamo. Mami, kaj moram reči? Naročite se na kanal, lajkite video, pa to je to. A je pa na telefonu smazal, čekaj, ker mi je tudi fotoavarat mi je zmanjkal. Mi je zmanjkal baterije. Okay. A ja, pa pozabil sem še reči, jutri se vidimo v novem vlogu. Mami, daj ruhni kamero. Ruknja, ruknja.